Pred rektoratom se je dogajal dogodek v sklopu Evropske prestolnice kulture, in sicer v kontekstu projektov, ki smo jih prijavili na oddelku za likovno umetnost. Osrednji dogodek v zvezi z tiskanjem grafičnih listov velikega formata ima naslov Med nevidnim in prisotnim odtisom. Prvo pač je treba v linoleju rezati, pač s temi noški, kot to gledam. Potem se pač postavi na tole ploščo, se navalja gor barvo, pač treba paziti, ker piha tudi smetke in tako naprej. Potem pa pač papir in z valerjem vtisnemo. Nič težkega. Tako trotl zihr bolj ko. Motive smo v bistvu združili, se lahko vidijo iz večjih različnih. Vsak je pač povečal del svoje kompozicije in na to smo te koščke združili in pač ustvarili eno skupno kompozicijo. Producent projekta je seveda Univerza v Mariboru. Odzvali smo se pa profesori za oddelka za likovno umetnost. Jaz sem mentor predmeta grafika in v sklopu tega predmeta smo tudi prijavili omenjen projekt. Pri projektu pa predvsem sodelujejo študenti prvega, drugega in četrtega letnika oddelka za likovno umetnost Pedagoške fakultete v Mariboru. Cilji projekta so najprej to, da pač čim več ljudi gre tu mimo, pa vidi, kaj mi delamo, pa pač ta postopek spozna. Potem 18. junija bomo razstavili oziroma postavili razstavo v Oxford centru, tu v univerzi, v stavbi univerze. Potem pa je še širši cilj, da bi v oktobru, potem 26. oktobra, naredili razstavo pred fakulteto, vsaj mislim. Ja, to je verjetno ta širši cilj, globi pomen projekta.